Moje ime je Gaja Filač, ne Filač, lepo prosim, Filač. In v seriji Skrita v raju igram Laro Dolenc, eno tako simpatično punco, pozitivno, ki ima jasne cilje v življenju, ki jih skuša dosežiti. Zavzema se za pravičnost do ljudi, do živali, do našega planeta in vedno skuša narediti tisto, kar je prav, kar je pa velikrat v nasprotju s tem, kar čuti, tako da tle se pol malo zakomplicira. Ampak več vam pa ne smem povedati, tako da glejte nas v Skrita v raju na Pop TV. Se vidimo!